Vrhunski trenerji, odlično pripravljena igrišča in tone dobre volje in smeha so zaščitni znak Beachcampa 2013 v Sveti Katarini pri Ankaranu. Četrto leto zapored so sem prišli mladi odbojkari iz vseh koncev Slovenije, ki so želeli dopolniti svoje znanje odbojke na mivki. Si kje napredoval že ta teden? Ja, zelo, predvsem servis sem izboljšal, pa napad na mivki. Drugač pa ja, brez trenerjev ne vem, kako bi se klele znajdel. Trenerji so zelo v redu, vsi igrajo kakšno ligo, no, tako da in kar zaupam. Kaj si se vse naučila v teh dneh na Beachcampu? Ja, kako se metati, pa kako hoditi ven iz bloka, pa boljš podajati, pač vse nekako smo dopolnili moje znanje. Kako ti jo všeč drugače? Ja, meni je zelo fajn boljš kalan, ker je več, pač vsi smo nekako na istem nivoju znanja in pač se drug od drugega učimo. No. Učila sem se predvsem na igrati beach volley in tudi umikanje z bloka, blok in boljši sprejem. Všeč mi je igra, ker lahko napreduješ, pol da si čez leto boljši in tudi, ker spoznaš nove ljudi in se zabavaš z vrstniki. Večina udeležencev tabora prihaja iz odbojkarskih vrst, a to ni nujno prednost. Odbojka na mivki ali beach volley se v nekaterih pogledih pomembno razlikuje od dvoranske odbojke. Najprej je tukaj drugačna podlaga, pesek v primerjavi s parketom in pa vplivi vremenskih razmir, predvsem vetra in sonca. Pred njima so v dvoranah zaščiteni, na igriščih pa ne. Tukaj pa je še drugačen koncept igre, saj beach volley igrata samo dva igralca v polju. Naštete razlike vplivajo na to, da morajo biti udarci, podaje in premikanje pri beach volleyju veliko bolj natančni kot v dvorani. Na treningih so poudarki na začetku na kontroli žoge, odboj z eno roko, da smo od začetka videli, koliko predznanja imajo sploh igralci. Na samih natančnih podajah, natančnosti, pomikanja. Potem je bilo v drugi fazi gibanje. Zelo pomembna stvar, gibanje blok z bloka, ker pri nas so igralci večinoma navajeni igranje brez bloka odbojke na mivki, tako da smo tukaj kar veliko delali na temu. V glavnem je pa to tono, gibanje in sama igra. Nadobudni mladi športniki so na treningih pridno napredovali in bili iz dneva v dan boljši. Na beach campu pa niso poskrbeli samo za njihovo športno znanje in pripravljenost. Poleg dveh treningov na dan, ki jih organiziramo, otroci tudi uživajo ob vožnji z barko. Veliko se kopamo tako v morju kot v bazenu. Veliko imamo animacijskih programov, od ogledovanja kakšnih filmov do plesnih delavnic, do spoznavnih večerov, v glavnem imajo se kar lepo. Vsako leto pa poleg Beachcampa na Sveti Katarini izvajajo tudi tako imenovane beach vikende, ki so namenjeni nekoliko starejšim rekreativcem. Morda pa tudi na ta način odbojke na mivki povrnejo sloves, ki ga je v Sloveniji, še posebej na obali, že imela.